Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, drage obiskovalke, dragi obiskovalci, prav prisrčno pozdravljeni v daji Zajtrk par Andrej. Po dolgem času, v živo in čutiti to energijo, je res presežek in lepota in sem vesela, da jo delite tudi na našo gostjo, ki še rahlo ostaja skrivnost, ampak lahko povemo, da je ravno tako posebna kot moja publika. Predvsem pa ne želi biti taka, kot so vsi. Je prva slovenska igralka, ki smo jo lahko gledali na Netflixu. Uspehe žanja tudi v Ameriki, svojo predstavo pa igra tudi na Hrvaškem. Prisega na zdravo življenje. Še več slišali bomo vse, kako se zna tudi samo oskrbovati in sicer kar na treh vrtovih. Kako hranja to vitalnost in lepoto od znotraj in zunaj. Vse to in še več, predvsem pa, kako je biti zvezda sveta. Z nami v studiju pevka in igralka Tanja Ribič. Dobrodošla. Res neverjeten dogodek je tole. Gledala sem tvoje oddaje, super so bile, ampak zdaj, da imamo še živo publiko, sem res počaščena, da je takšna eminentna publika prišla v to čudovito atmosfero. Odlična si gostiteljica in hvala ti za tak lep uvod. Hvala lepa tudi tebi, da si z nami. Začniva, veliko uspehov imaš, ampak mogoče izpostavljava tega z Netflixom si dejala. Ti si bila med prva slovenska igralka na Netflixu in sicer si nastopala v nadaljevanki Zero Chill. In ko je bilo konec snemanja, si dejala in potem, ko smo mi lahko gledali nadaljevanko, si ti dejala, da si dobila odzive iz celega sveta. Kakšen je ta občutek? Ja, naš poklic je takšen, da vsak projekt doživljaš, kot da si začetnik. Nikoli ne veš, kaj se bo rodilo iz tega. Nisem pričakovala res takšen odziv. Bilo je med 10 najbolj gledanimi po celem svetu. V Ameriki, Braziliji recimo je bilo poseben velik odziv. Kaj jaz vem, ampak ker sem ženska z nogami na tleh, mene pol to zanima 14 dni, pa me pa zanima, kako mi raste na vrtu, ok, spet. Veliko stvari me zanima in se ne bi želela preveč navdušiti nad kakšno stvarjo, kot je uspeh tega, potem reflektori, ker to je pač fake svet, ne, konec koncev. Zelo si realna, pa se vse še malo stava pri tem filmu, ne. Oni so iskali igralko z cele Evrope, ki igra mamo, ki zna drsati, ne, to se pravi drsalko in po eni strani lahko do zdrsanja se še prideva, ampak najprej iz cele Evrope so zbrali tebe. To vse nje čas, kljub temu, da si na realnih tleh. Ja, seveda, ne samo po Evropi, vse posod po celem svetu so igrali igralko slovanskega izgleda in bil je pogoj, da zna drsati. Jaz pa ne znam. Ampak glih, to je še zanimivo. Nisem še znala, ja. In se pravi, bilo je 5 prizorov, ki sem jih morala za audicijo posneti. Zelo različna stanja od komičnega prizora do tega, da se razjočem in da znorim napolno. Tako 5 popolnoma različnih scen. In najbolj se sprostim, da nimam nekoga, ki me vodi, ki mi govori, kaj moram narediti, pa da sama tega ne začutam. Jaz sem si to v bistvu sama zrežirala, kako in sem začutila, da je to to in res sem dobila neverjeten odziv. Je rekel, čez 1000 audicij smo naredili in to je bila daleč najboljša. To mi je tako pobožal dušo, tudi če ne bi bila sprejeta, ti to nahrani, pa ne samo ego, da ti zaupanje v tvojo presojo, tvoj talent. In potem so rekli, znaš drsati, sem rekla, sem v gimnaziji, to pa je že enih 5 let nazaj. V Celje so hodila na gimnazijo, tam drsati smo hodili občasno in potem nisem nikoli. In sem rekla, znam malo.
In so rekli, nič skrbeti, bomo že mi tako naredili. Tako da so me vzeli, kljub temu, da ne znam drsati, ker vsi ostali so znali, to pa še bil še dodaten kompliment. Ne? In Andreja, da ti vidiš, ko so rekli, da naj kar hiter pridem v Anglijo, ne? Ampak da naj še kaj potreniram. In jaz grem na drsališče. In jaz igram vrhunsko umetnostno drsavko. Jaz pridem na drsališče, takole se tresem in pa z unim pingvinčkom grem tako. Vrhunska drsalka s pingvinčkom, garinem pred sabo. Pa, tako je Đuro to videl, rekel, s prvim avionom te bojo domov poslali. Res sem imela tremov, res sem bilo strah, ampak so me tako lepo sprejeli. Niso mi prvi dan dali drsanja, da sem imela potem en teden trenerja, da so bili prvi prizori na ledu šele. Po tistem, ko sem že prebila let in so bili zelo naklonjeno, je bilo v redu. Pa, ja. Ampak zdaj v resnici zelo dobro že drsaš. Ma ne, mislim, zavrtim se, zvratno znam limonce, znam delati. Tako, no, za prvo silo. Ne. Poglejva še, vi ste snemali v Angliji v času korone, ne? V dveh delih in nekje si omenila, da, ko si pa drugi snemala, si imela svoje stanovanje, ja. Da si lahko kuhala. To se pravi, ja. Hrana je tebi izredno pomembna in kot ja. Večina nisi navdušena nad britansko hrano, ne? A se to kaj ustava? No? Ja, v prvem delu najprej sem bila, začetek korone smo tam doživeli, ko je bila tukaj še čista panika, pri nas smo mi še tam tako selfije v popabu, lejte nas, mi ga žuramo, mi imamo korono samo v Peru. Tako smo se hecali, ker nismo vedeli, kaj bo iz tega nastalo. Ne? In potem takole, čez noč je Johnson se odločil in mi smo še dolgo snemali, dva dni in takoj smo šli in nismo vedeli, kaj bo, bilo je dokončano. Tudi slovensko glasbo sem pogrešala. Lepo se je zaslišal Cvetje v jeseni. Ja. Bom še nekaj na to temo kasneje povedala o slovenskem filmu, slovenski nacionalno samozavesti, ki se zbudi ravno, ko si v tujini. Takrat se zave in da ti prepoznaš svojo ceno, moraš iti ven, da vidiš, prečitaš druge. Ne? No in potem sem šla domov, ko je bilo tukaj že vse zaprto. Še zadnji let sem ujela z Hitrova, šla sem prazno letališče, ampak se nisem kaj dosti sekirala, ves suši je bil zame. tukaj je bilo pa čist mrk na zagrebškem letališču, samo moje stopinje po letališču, to pa je bilo scary. In potem me pride Đuro čakati na mejo. Tako, res je bilo tesnobno. No. In potem si se v Anglijo vrnila, ste imeli še drugi del snemanja in takrat si pa imela svojo kuhinjo. Ja, ne? Potem pa smo čakali kar od marca do avgusta in sem imela svoje stanovanje. In ker prvo del še nisem imela volje toliko, ker sem varila angleščino, nisem imela časa kuhati in prav zato sem pa še bolj jedla njihovo hrano in prav zato sem si bolj želela sama kuhati. Ja. Ne vem zakaj, ampak res niso mojstri kuhenja, nimajo tudi, ne vem, toliko razvitih brbončic. Oni so hitro zadovoljni, imajo te svoje omakce, imajo ocvrto in pa karkoli namočiš te omakce, pač je okej. Ne? In jaz sem jim rekla, da jaz sem tudi mojster britanske kuhenje. Jaz to znam dobro kuhati britansko kuhenjo. Prav kako pa? Prav skuham slovensko, pa vodo nalijem čez. Tako je vse oprano in pusto. Ampak mislim, da je to povezano seveda tudi podnebjem, nimajo toliko sonca, da bi lahko hrana pridelki razvili toliko arome in toliko sladkorja. Ne? In pač so se revčki morali prilagoditi svojim okusom, bledim okusom in barvam. Ok, zdaj bomo malo zapustile Anglijo, uspešnico in se preseljava na Hrvaško, kjer imaš pa tudi svojo predstavo v Zagrebškem teatru Luda kuća, tu si pa imela predstavo Zakonska terapija, ki si jo režisirala in v bistvu jo režirala in jo tudi igraš v hrvaškem jeziku. Tukaj se mi prav podarilo v hrvaškem jeziku, čeprav meni se zdi
normalno, da ga govoriš. Je, ampak drugačen stres je, če ne govoriš v materinščini. Sicer jaz nikoli ne govorim v materinščini, ker jaz sem iz Trbovelj in že zdajle mi je tole, ne? Drugi jezik. Ker smo se pogovarjali veliko z Đurom, prav, pa ti nikoli ne govoriš o svojem jeziku po trboveljsk. Ne? Ne, samo v enem filmu sem govorila o trboveljščini. Oziroma igram v predstavi Tako ti je mala, ki sem jo sama napisala, tudi kostume, scenografijo in režijo sem sama se lotila. In tam pa imam en lik ene Sandre iz Trbovelj. In se mi zdi pa tist, ko si na svojem, da tistem si pa najboljši. Da takrat si povezan z Božjem in takrat ni konca kreativnosti, ko si najbolj sproščen. In ko si najbolj sproščen, najbolj zadovoljen, si najbolj kreativen. No? In tukaj hrvaščina mi je mečken prirezala peruti. Igramo v Zagrebu, Luda kuča, to je družinsko gledališče Đurić Ribić in Bitorajac Rene, zelo en najboljših igralcev na področju bivše Jugoslavije, mnogokrat nagrajen, skupaj sta igrala z Đurom Nikogaršnji zemlji, v zemlju in imamo skupaj smo kupili en star kino in smo ga renovirali. In to je zdaj zelo obiskano gledališče. In v mestnem gledališču, kjer sem jaz že od 90-ih, smo igrali Čudežna terapija predstavo. In jaz sem igrala terapevta, psihiatra. In se mi je zdelo tako, kako se ljudje prepoznavajo. Mi je bilo zelo zanimivo, kako na humor način, ampak ni cenen, da so tudi psihiatri pohvalili to predstavo, ki so prav ušli, cela dvorana je bila sam strokovnjakov in so rekli, da so izvrstno postavljena vprašanja, ker je človek, ki je to napisal, res poznal to temo. In Tjaša Železnik pa Uroš Smolej sta z mano igrala in mene je zanimalo, da bi jaz pa igrala še ženo. Tako da sva potem adaptirala na Hrvaško teritorij, za hrvaški teritorij in jaz igram pa tam ženo. In jaz sem to naredila še malo bolj povezala z glasbo, Mišo Kovač se vrti, tudi zaplešem, pa to. In moram reči, da je postala predstava zelo uspešna. Pred včerajšnjim smo imeli polno dvorano, folk je na koncu pel zraven in na to sem res ponosna. No, sploh tako, ker to ni državna institucija, ne, in moramo biti zelo iznajdljivi. In jaz sem kostume naredila iz kostumografijo naredila iz starih kostumov, sem jih nabrala, še od naše male klinike sem kostume nabrala. In v enem dnevu sem šla v eno trgovino in zbrala scenografijo. Tako se mi zdi, to smo me ženske, ne? Kako znamo 100 stvari na enkrat videti, vse poskenirati in poskrbeti. Ne? Tako, vsak je za nekaj. In ženske imamo to res te fokus lahko širok. Fascinantno je ravno v tem, ko so menila, ne, Tako ti je mala, ti se na odru v priču ljudi preoblečeš v tisto starko in potem slišiš publiko, ki vpraša, kje pa je Tanja? In ni se pripričal, njih preoblečeš na odru. To mi je pravila ena prijateljica, ki je sedela z ramenga para, pa prav, čaki, pa je to ona, pa butl se je spok z odra, ni šla. Res, ja, veš, pa na odru se preoblečem, ne, in najprej govorim štajerščino, ker tam je moja mama in babica, tako da to je tista tam šmarsko-kozijanski dialekt in dam očala gor, pa tako v ton si dam, da sem debela, pa se zobe tako skrejem, jeh to sno samo mladejna, tako govorim, in pa očala pa ruto, pa to, ne, in pol dam pa lasuljo za uno, sem pa bolj groba, tudi debela, taka. Ne, jaz se nisem prepoznala, jaz sem videla posnetek, vse sem gledala in se veka, Madonca, to ni Tanja. Ne, to je to ključen, če je komedija, to je širjene radosti. To imam v bistvu nara. Jaz sem bila zmeram razredni klovn in to sem najbolj vesela, da se ljudje smejimo. In jih spravljaš v dobro voljo. Kakšne pa imaš naslednje tvoje plane, pa cilje glede gledališča, glede igre, glede nastopanja filmskih vlog? Kot sem ti rekla na začetku, meni ni pomemben
da bi imela karijera, pa ne pa življenje, pa družina, pa posebej. Meni je življenje in potem v tem življenju je kreativnost, ki se odraža tako na načinu preživetja, tako recimo, kakšne barve bo fasada, do katero vlogo bom naredila, ali pa kaj, ko sem bila še mlada mamica, kaj bom ta mali oblekla. Pa to je, jaz to izgledam kot neki skupnega. In zdaj me zanima tako vse te, po tem obdobju se mi zdi, ki je bilo obdobje težke šole, smo se naučili, koliko je pomembno se povezati z naravo. Tako da jaz obožujem svoje delo. Presrečna sem, da grem v gledališče. Ampak mene zdaj najbolj zanima, kako bi se ljudje čim bolj povezali in čim bolj med sabo in z naravo. Recimo, to mi je v prvem planu. Vse skupaj nekako. In da grem z veseljem, recimo, z enega gozda, potem na odr. Meni tisti umetniki, ki grejo zdaj se nekam zapreti, študirajo vloge, jaz vedno črpam iz narave in opazovanja so ljudi. Kar bo pa vsoda prinesla, bom pa z odprtimi rokami sprejela. Ne vem, kaj bo. Mogoče se pri filmu dotaknem, samo še ti si se srečala pred leti tudi z znanima imenoma z filmskega sveta, Brad Pitt, Angelina Jolie, pa me zanima, vem, da verjetno večkrat vpraša, kakšna sta bila, ne? Ja. Ampak, a imaš še stike z njima? Ko sta se narašla, sta se zaprla. Tako da od takrat nimamo več kontaktov. Drugač pa tako, kot je običajno, ne? Isti so ljudje, normalno je vse, samo da imajo probleme, ko imajo malo več nul zraven od naših. Predvsem tako, vsak ima tudi nad sabo šefa. In ko je prišel recimo en producent na snemanje v Budimpešto, ko je Đuro snemal njen film, sta se ona dva prav tako zdrzla in obnašala, tako kot recimo nekdo, če bi Angelino Jolie srečal na ulici. Vse posod je hierarhija, ki se kar ne neha. Res, jaz se spomnim, ko mi je Đuro opisoval, ko sta šla na pivo in je bil Brad Pitt s čelado in je po slamci pil pivo. Ja, tako. In je rekel, pa nož tako pivo, je rekel, želiš, da v miru spijeva? Ja, tako, tako. V bistvu zelo omejeno, ne? Svoboda je v resnici zunaj omejena. Ja, mi živimo sanje, ki nam jih hote ali pa ne hote podajajo mediji in mi mislimo, da oni živijo lepše od njih, ampak sanja se nam ne, kakšne možnosti nam ponuja naša dežela in naše okolje. Zelo večkrat si danes omenila naravo. Prideva poznaj do vrta, ampak mogoče prav ti si zelo veliko rada v naravi z naravo. Ja, ja. Kaj konkretno greš na sprehode, meditiraš v naravi? Vse to. Sploh pa že sam imam rada, da so velika okna, da je vsaj atri, pa tako, da zelo težko prenašam te Wi-Fi, pa vse to, vedno ga ugasnem po noč in Bluetooth, pa vse to. Čim manj tega, no, to je zame narava in hudo mi je, ko vidim, vse veš, ne, otroci gledajo dol, ne gledajo gor, zgublja se način komunikacije, pa to. Tako, borim se, da, mislim, to je enostavna zadovolitev, to šiba dopamin, ko ti gledaš filme, gledaš igrce, to je super in potem ti realen svet postane nezanimiv, ne. Tako, in to ni enostavno se temu kar odreč, ne, ker je to zelo inteligentno narejen, da, dejta mi še, ne, in moraš biti zelo discipliniran in disciplina je tukaj tudi zelo pomemben faktor. Ti pa imaš veliko discipline, zredno veliko. Strastna sem, a veš, ni to zdaj, da bi jaz, jaz sem improvizator, mislim, da si tudi ti, ker si kreativc. Vsi kreativci, upam se tudi pol sebe zraven dati, mora biti tudi improvizatori. In strast, da vidiš zaključeno delo dobro. In ko vidim cilj, je potem tukaj ta moja disciplina, jaz motivacija, to. Mora biti, mora biti. V vsaki stvari, no, in v umetnosti in
v domačih raznih zadevah, od kuhinje, ne vem, prehrane, postave, zdravja. Tukaj sem želela se, ne, jaz imam tudi blazno strast, ampak jaz nijem take postave, kot ti. To je pa zato, mogoče, ker si bolj trdoživa od mene. Mene je v stresi nepravilna prehrana zrukal pred tem in sem morala začeti malo bolj paziti na se. Ker običajno je tako, da se ti odpre nov svet, ko te kaj udari po glavi. Jaz sem se onesvestila, stres, nepravilna prehrana in sem morala poiskati nova vrata. In nisem kar verjela, kaj mi bo drugi povedala. Mogla sem veliko stvari poslušati in tako. In potem sem videla, da mi nagaja gluten, da mi živalski izdelki nagajajo. In potem je to, kar se šlo tako, kot mora iti spontano. Potem pa še, da sem živc, pa videla sem recimo, enkrat sem šla v mrzlo vodo, kako se dobro počutim in me to tudi vleče. To imaš to, ta obred, ki greš aprila v morje? Ja, januarja in februarja sem bila tudi v morju. Ampak to ne boste mislili, da sem jaz kakerl. Sploh ni res. Tuš mi je grozen mrzlo tuš. To sploh ne prenašam. Ampak to, da najprej, ko gre mrzlo morje, dam noge noter, me krč prime, a ne bom šla danes in grem ven in čutam, o, koliko je fajn, jaz bi pa še, da je še drugi je to fajn in grem malo globlje, tako, ne. To je spontano, mislim. Ni to nekaj, zdaj pa bom, zdaj pa moram, ne. Se je pa že tudi bilo vse, kaj je danes, pa ne, pa grem raj nazaj. Sam pol mi je bilo žal. Ja, razlika je, ne. Jaz vidim, ko dam na eno nogo mrzlo vodo, ko vidiš posledice in potem postopno, ne. In tisti ljudje, ki želijo, je največja napaka, da bodo kar zmrzlo vodo, se poli kar čist. Če pa greš postopno in vidiš stvari, pa je potem čist drugače. Sam jaz še nisem tako daleč, da bi se kar po 3 minute umivala zmrzlo vodo. Ne rabiš, pa ti si še sam mlada, pa vrstoča. To delamo mi pol. Eno leto poznej, ne? Ja, malo več. Poglej pa še, da se dotakneva samo oskrbe. Prej si že omenila, mene pa najbolj zanima, kako meni solata raste. Ti imaš en vrtiček pri hiši. Visoko gredo imam v Ljubljani samo, ja, pa drevesa. Tako, potem imaš nekaj še na morju? Na morju imam malo večjo. Imam tako, kaj se vem, 4×5. In pa imaš na Štajerskem? Na Štajerskem so mi pa zdaj zorali, ja, ker prej imela zmera mami, ja, je pa zdaj niva, je pa moja mami imela 100 metrov dolgo nivo sama, zato da jaz sem čisti amater, jaz to ni nič, ne, ker v primerjavi z mojo mamico pa srčni bolnik je bila. Sen polje je pa kap in zdaj jaz probam zadržati njeno tradicijo, ampak se tudi ne da moja mami, ona je moje moto, ona je moja lučka, ona se je zdaj med korono spravila, da spet hodi. Tako da imam zgled in heroje, ker moram še priti do njih. Ampak imam take prijatelje, ki so me naučili, da zemlje ne smemo posiljevati. Imam prijatelja, ki ima miroljubno kmetijstvo, ki niti živalskega gnoja gor ne daje. On kolobari. In zdaj bom jaz naredila svojim primorskim vrtom tako, kot je on naredil. Nekaj bom posijala, on da bob in pokrije slamo in da bo vse se pustil gor, da se bo zemljica vse prišla eno leto. Tako da zdaj bom imela sam na Štajerskem. Ampak v bistvu to ti kar nekaj časa vzame. To si potem razporediš in ti predstavlja po mojo sprostitev, ne? Ja, ja, ja. Ti si odklop. Ja, ampak to me to sploh ni zanimalo. Jaz sem rekla, prvi znak staranja je, da te zanima vrt. Prvi znaki so. In meni mami rekla, pa jedz mano na gredo, nehi pa to, zakaj to raj ne zabetoniramo tle pred hišo po zelenici, sem kar postila avto, kdaj, da me je sram to. Ni to, da je to odmehnega, to pride spoznanje in izkušnje. Dotaknila se, mogoče sem še danes v oddaji Zajtrk par Andreji in me zanima, kako se tebi zdi pomemben PR, ko te opazujem, se mi zdi, da ga znaš tako subtilno, sama ali pa ga, ne vem, žurotam, subtilno, občasno znaš uskladiti. Verjetno se tebi sploh ne zdi, da je, ampak je vsebinsko bogat, vsebinsko znaš nizati stvari. Kako pa se tebi zdi pomemben, kako ga ti čutiš? Jaz, ko rečeš PR, jaz sploh ne vem,
da bi jaz kakšen PR, ne vem, nimam. Je pa res, da so se zgražali moji otroci, da nimam Facebooka pa Instagrama in sem ga potem le naredila tam 2015. In nisem vedela, zakaj, pač zato imajo, ker imajo to vsi. In potem se mi je tako ena krivica zgodila in sem začutila, aha, zdaj pa jaz moram tudi imeti priložnost, da povem, kaj, pa kaj, kako jaz vidim. In se mi zdi zdaj to še edina možnost, da lahko človek nekaj pove, ampak vidim, kako se blazno deli publika, da na Instagramu koncentracija glih za, mislim, za par sekund, da ne moreš nič povedati, če hočeš kaj razsvetliti, to grejo sam unfollow, ne boš ti men, hočemo šobico ali pa nič, ali te bomo pa unfollow, ali tam nič ne gre, zelo težko. Na Facebooku je malo starejša generacija, so bolj še navajeni črk, tam še gre. ampak moraš pa res tako gledati, ne, mal mucke, pa mal resnice. Tako mal moraš kombinirati. To pa poskušam, ker bi, ne vem, rada delim svoje izkušnje, rada ljudem pomagam. Veliko sem povedala tudi, recimo, ko sem imela pred leti težave s težkimi kovinami, rada povem svoje izkušnje. Rada delim izkušnje z ljudmi, no, da ima še kdo kaj od tega. No. Ne skrivam kaj dosti. Pa v zadnjih časih tudi malo vrtim jezik. Mogoče malo preveč. Nikoli ni preveč sicer. Tanja, mogoče še čisto za zaključek. Poglej, v mladosti si igrala nogomet, potem si igrala kitaro. Si rekla, smo dobili v hišo božjega kitarista, sem jaz zavrgla kitaro. Ja. Če ne bi bila igralka, bi študirala francoščino in filozofijo. Kaj si zdaj želiš? Kaj je tisto, kaj pa tvoja želja za naprej? Moja želja je zdaj takšna, da ni nič vezana samo na mene. Moja želja bi bila, da bi bilo čim več resnice na svetu. Ko je resnica, se potem lahko ljudje sprostimo in smo namenjeni tistemu, čemu smo namen, ljubezni. In ko se bomo imeli mi radi in sebe in okolico in živali, Srbi bi rekli, ne bo, če nam biti tesno. Tako, potem, kje bi nam bil kraj? To je moja želja, da bi se ljudje sprostili, da bi zaupali sebi, da bi črpali iz narave, da ne bi poskušali biti pametnejši od narave. Tukaj smo jih vedno dobili po prstih in jih bomo. Hvala lepa, zelo modre misli in so tako lepe, da bi z njimi zaključila najem pogovor. Hvala, Andreja, hvala. Hvala res za tako iskriva vprašanja, da sem imela priložnost podeliti svoje izkušnje, svoje misli, svoje občutenje. In hvala vam, upam, da niste zaspani že tako zgodi zaradi mojih besed. Še enkrat hvala lepa. Hvala lepa tudi vam, publika. To je v bistvu edin zajtr, ki ga gledamo zvečer. Mi imamo pa v bistvu res, da imeli brunch, ker je že vse malo poznej. Tako da ne ostanemo samo pri besedah. Vam, drage gledalke, cenjeni gledalci, pa ravno tako z lepimi mislimi, ki nam jih je zaupala naša gostja, Tanja Ribič, rečem srečno in imejte se radi. Hvala. Hvala.